žrtva v občinskem informatorju. V Vuzenici bodo kmalu navezani na dravsko kolesarsko pot. Šarec na obisku v Mariboru. Univerza v Mariboru gostila partnerje Evropske univerzitetne pobude Atena. Trgatev potomk stare trte so opravili v Dupleku in na Destrniku. Trendi na področju elektrodistribucije. Otroci v Malečniku tradicionalno obirali grozdje. Županja Ptuja s prejemom počastila dolgoletnega gasilca Branka Laha. Lepo pozdravljeni. Tokrat začenjamo v občini Vuzenica, kjer smo z tamkajšnjim županom spregovorili o pomembnih projektih v kraju, ki so trenutno v teku. Župan in ekipa ne počivajo, sredstva za investicije so namreč pridobili tudi iz evropskega proračuna. Podrobnosti pa v prispevku. Iz Evropskega sklada za regionalni razvoj so v Vuzenici prejeli odobrena finančna sredstva za ureditev kolesarske povezave med Vuzenico in Muto. Izredno veliko investicij teče v naši občini v leto 2021. Vemo, da za to je bilo potrebno narediti kar veliko podlag za to. Torej vse projekte, pravočasno prijava na razpis in tudi uspešni razpisi, ki se kažejo v letošnjem letu, so pravzaprav samo podlaga tistega, kar smo načrtovali, ko smo sprejemali občinski proračun za leto 2021. Seveda, ko uspeš na razpiso s pridobljenimi sredstvi tako iz evropskih kohezijskih skladov različnih ministrstev, moraš zagotoviti tudi lastna sredstva. In tista lastna sredstva seveda smo zagotovili, že ko smo načrtovali proračun za leto 2021. Povezava Vuzenice na dravsko kolesarsko pot pa je eden izmed projektov, ki bodo kmalo realizirani. Res je, dobili smo odločitev o podpori in pa seveda tudi šli v postopek izbire izvajalce, javni razpis. Gre za seveda vložek prek 350 tisoč evrov, ureditev kolesarske povezave Vuzenice na dravsko kolesarsko pot. V želji, da izboljšajo varnost udeležencev v cestnem prometu, se bo iz tega naslova izgradila kolesarska povezava na več odcepih v kraju. Torej gre za turistični potencial, v katerem sodelujejo pravzaprav vse občine Dravske doline, vključno od Dravograda pa vse do hrvaške meje, torej navezava Avstrija, Slovenija, Hrvaška. Velik projekt, ki ga skupaj načrtujemo že kar nekaj let in tudi Vuzenica je s to odločitvijo pravzaprav dobila zeleno luč, da se občani Vuzenice navežemo na dravsko kolesarsko pot. Projekt navezave na dravsko kolesarsko pot mora biti končano manj kot leto dni. Župana ta pridobitev veseli. Vse ostale razpise dravske kolesarske poti pelje ministrstvo za infrastrukturo. Vuzenica kot tista, ki se navezuje, je ta razpis morala peljati sama in tudi odločitev, ki je bila prispela na našo občino, sem se je zelo razveselil, kajti bili smo prvi, ki smo dobili to odločitev in seveda zdaj je postopek izbira izvajalca in pa seveda določen rok do leta 2022, nekje do meseca avgusta, mora biti ta projekt zaključen. Tako bodo v Vuzenici pridobili varnejšo kolesarsko navezavo na dravsko kolesarsko pot, katere cilj je povezati Dravsko dolino v enotno kolesarsko traso. Minulo sredo je Maribor obiskal predsednik LMŠ Marjan Šarec. Srečal se je z vodstvom 3. gimnazije Maribor, zdravstvenega doma dr. Adolfa Drolca Maribor in Štajerske gospodarske zbornice. Komentiral pa je tudi trenutna dogajanja v Ljubljani. Predsednik LMŠ Marjan Šarec je pretekle dni obiskal Maribor. V Mariboru seveda nismo prvič, vendar je zdaj čas zelo primeren za obisk, kajti razmere v državi so, kakršne so in želimo iz prve roke tudi izvedeti, kaj se dogaja tudi izven Ljubljane. Najprej se je srečal z vodstvom 3. gimnazije, ki se lahko pohvali s športnim oddelkom. Ravnateljica je izpostavila prostorsko stisko, saj nujno potrebujejo nove učilnice, kuhinjo in telovadnico. V nadaljevanju je obiskal zdravstveni dom dr. Adolfa Drolca Maribor, nato pa se srečal še z vodstvom Štajerske gospodarske zbornice. Beseda je nanesla tudi na njegove ambicije. Mi se zdaj pripravljamo predvsem na državnozborske volitve. Kar se pa tiče lokalnih volitev, se bomo pa širom Slovenije tudi povezovali z lokalnimi listami in mislim, da je zelo pomembno za vse, da so te volitve, da te volitve prinesejo spremembo, da se preneha ta histerija, ki je zdaj v državi.
Komentiral je tudi trenutna dogajanja v Ljubljani. Roke lahko iščemo marsikje, ampak na koncih bomo vedno našli pri vladi. Vlada s svojimi dnevnimi spremembami odlokov, pravzaprav je že vladanje z odloki, je skregano z demokracijo. Verjamem, takrat, ko je situacija takšna, da se mudi, takrat so odloki na mestu, ko pa je epidemija praktično že 2 leti v teku, je pa treba zadeve urediti zakonodajno. Meni, da bi morala vlada nemudoma odstopiti. Vlada nima glasov za vladanje v parlamentu, kupuje glasove, včasih uspe, včasih ne. Vleče oblast, se pravi, se oklepa oblasti do konca. In normalno je, da v takih pregretih razmerah potem pride tudi do protestov, do nasilja in do vsega. In vlada je najbolj odgovorna, zato bi morala že danes odstopiti, zato da odpre pot predčasnim volitvam, kajti edino volitve lahko razelektrijo to situacijo, da jo umirijo, kajti ljudje si zaslužijo mir, ljudje si zaslužijo vse kaj boljšega, kot imamo danes, predvsem pa si zaslužijo sprejemanje ukrepov takšnih in drugačnih tako, da bomo državljanke in državljani sploh vedeli, kakšni ukrepi so v veljavi. Edino predčasne volitve bi po njegovem mnenju umirile zadeve. V zahodnih demokracijah predsednik vlade, ko ugotovi, da nima dovolj glasov v parlamentu, bodi si veže zaupnico, bodi si odstopi. Tako da odpre pot predčasnim volitvam in se imajo ljudje možnost na volitvah odločiti. Ne da hodijo po ulicah, da morajo protestirati, da se mora na ulicah izražati mnenje, ampak da imajo možnost iti na volitve in tam s pisalom odločiti, kdo na jih vodi. Ob zaključku programa se je udeležil še zbora članic in članov Mariborskega mestnega odbora. Tam so izvolili novega podpredsednika, 3 člane izvršnega odbora, pa tudi novo predsednico odbora. To je postala poslanka LMŠ Lidija Divjak Mirnik. Na Univerzi v Mariboru so v pretekle dni gostili predstavnike Univerz pobude Atena. Rektori so predstavili skupno deklaracijo, ker ostaje namreč veliko odprtih vprašanj o prihodnosti evropskega, visokošolskega in raziskovalnega prostora, na katere naj bi evropske univerzitetne pobude razvile odgovore in rešitve. Srečanja na Univerzi v Mariboru so se udeležili rektori in predstavniki vodstev. Razpravljali so o prvih rezultatih projekta Atena in naslednjih korakih. Univerza v Mariboru z partnerskimi univerzami je pričela z izvajanjem projekta tako imenovanih evropskih univerzitetnih mrež, ki smo ga pridobili uspešno in smo ena od 42 univerzitetnih mrež v evropskem prostoru. Evropa je pred časom prepoznala šibkost v tem, da ima razdrobljen šolski prostor. Zdaj na novi poti to pa je, da poenotene dvignemo na višjo raven, da torej standarde, pravne okvire in pa dejansko tudi potem procese znotraj univerz poenotimo še naprej. In temu je namenjen projekt Evropske inicijative Evropskih univerz, znotraj katerih je glavni program oziroma projekti evropskih univerzitetnih mrež. Cilj mreže je usmerjen v področje tehnike. Do leta 2024 želijo ustanoviti novo inštitucijo. Skozi to inštitucijo bomo omogočali seveda izkušnjo mednarodnega sodelovanja s vsem študentkami in študentom, ki bodo lahko krožili znotraj partnerskih univerz. Ponujali bomo skupne študijske programe na globalni ravni, kar pomeni, da bomo lahko univerze, ki sama zase sicer nikakor ne bi mogla doseči takšne prepoznavnosti in ambicije, lahko sedaj skupaj z skupnimi študijskimi programi ponujali in dejansko predstavljali mednarodno prepoznavno univerzo, tako Atena kot tudi vsaka posamezna univerza. S tem želijo pritegniti študente tudi širše mednarodne skupnosti. Ob tej priložnosti so podpisali tudi deklaracijo, v kateri so opredelili skupne cilje. Kaže pot, po kateri želimo iti, hkrati pa seveda tudi jasno sporoča tako nacionalnim vladam, ministrstvom, kot tudi Evropski komisiji,
na kakšen način nas mora na tej poti spremljati in kaj narediti za to, da bomo uspešni. Poudaril je, da so na začetku pomembne poti, a verjamejo, da bodo cilji, ki so si jih zadali, doseženi. V Dupleku imajo potomko stare trte zasajeno ob obzidju gradu Vurberg, kjer so se na trgatvi zbrali domačini in z veseljem opravili delo. Čeprav je letos poleti toča kar nekoliko oklestila trto in grostje. Brači in drugi so se zbrali na gradu Vurberg in odpravili do trte. Skrbnik potomke stare trte je izpostavil, da je razlika med letinama od lani in letos ogromna. Razlika dan in noč, 100 pa ena, bilo 74 grozov, letos je 40, tu nekje samo toča stukla, malo je zmrzal, zela ovo, narava svoj naredila. Delaš po iste poti, delaš ovo zem tja, glej. Upamo na drugo leto dosti boljša. Prepričan je, da bo vino dobro, čeprav je grozdja manj. Medija bo to bo tako, to je več ena vrsta ekstrat, ostalo pa že malo dodalje, pa bo krasna kapljica. V veseli družbi je bil tudi prejšnji skrbnik potomke stare trte, ki je za njo skrbel kar 13 let. Vem samo, da meni ni uspelo take trgatve narediti, kot je Max imel lansko leto. Ne? Ampak vsako leto ni enako, ne? To je res. Letošnjo leto pa nas je tako malo, prizadelo. Pa tudi ne samo nas, ljudi, tudi ptice, naravo celo, ne. Nas je prikrajšalo. Nekaj pa tudi korona. Predsednik turističnega društva pa je povzel, da trgatev Modre Frankinje ni edini dogodek, povezan s trto v celem letu. Začetek nekaj delovanja in vseh teh dogodkov se prične tam nekje konc februarja z rezijo, te potomke stare trte, ki raste tu od leta 2005. Seveda zdaj nekako negujemo z tretjim skrbnikom, mi temu tako rečemo, potomke, torej mislim, da smo dokaj uspešni, kaj se tega tiče. Vse, kar se pa tiče pridelka današnjega, vse, kakor ste že tukaj okrog tega, kaj povedali z našim skrbnikom, seveda z Maksom Gajškom, je pač žalost, mogoče malo bolj klaverna se v letina. A kljub majhnemu razočaranju nad tem so poskrbeli za dobro družbo in odnesli grozdje na vrh, kjer so ga tudi takoj sprešali in si privoščili še malico. Sedaj pa še v Destrnik, kjer so prav tako ponosni tako na potomko stare trte, ki jo imajo ob viničariji, kot tudi na občinski vinograd, kjer imajo posajene potomke od potomke stare trte. Tako bi lahko v šali rekli, da gre za vnukinje. Minuli vikend so opravili trgatev tako pri viničariji, kot tudi v občinskem vinogradu. Na Destrniku so začeli trgatev pri obnovljeni viničariji, kjer imajo posajeno potomko stare trte. Da bo delo bolj veselo, so poskrbeli še z muzikantom. Predsednik turističnega društva je kar hitro ocenil letino potomke stare trte kot zelo dobro. Če jo pogledamo, je zelo lepo obrodila. Pridelek je vidite lep in prepričal sem, da tisti, ki bo kletaril potem z tem, da bo tudi skletaril dobro kapljico. Sledili so še pozdravni govori drugih, vsekakor ni manjkala niti aktualna ptujska vinska kraljica. Župan Destrnika pa je dobil v shrambo še vino prejšnjega letnika. In trgatev se je začela. Nato pa so se peš odpravili še do občinskega vinograda, kjer je bilo nekaj več dela. Ptujska vinska kraljica pa je ocenila prav to grozdje. Zdaj, ko sem ga takole malo poskušala, moram reči, da je zelo sladko, tako da jaz verjamem, da bo letos letina uspešnja. Kljub temu, da so vmes bile tudi malo vremenske razmere, je bila tudi toča po nekaterih delih, predvsem pa je bila letos pozeba, ampak koliko sem lahko pogledala, mlada trta je letos, prvič je obrodila, je zelo dobro obrodila, tako da tudi koliko vemo iz zgodovine, kako se je borila naša potomka oziroma naša trta na lento, se vidi, da se tudi njene prav vnukinje borijo proti vsem vremenskim pojavom, tako da jaz verjamem, da bo tako letos, kot tudi naslednja leta odlično še naprej rodila.
Lansko in letošnjo letino pa je primerjal še aktualni kletar. Lepo kaže letina. Letos samo malo manj teče kot lane, ker ima debelejšo lupino jagoda. Ne? In kot kvaliteta sladkorja pa tega pa je kar dovolj. Je kar lepo. Pravi še, da bo treba še malo počakati, da se vidi, ali bo vse veljalo. Najbolj pa, da se videlo tam okrog Martinovega, ne? Da negujemo mlado vino kot dojenčka v kleti. Na potomko stare trte in na občinski vinograd je ponosen tudi desterniški župan. 11 let je od tega, kar smo skupaj, kar smo skupaj z županom mestne občine Maribor, Francem Kanglerem, posadila potomko stare trte z certifikatom, ki nam je podelil. Potem so pa naši vinogradniki, naše turistično društvo in vinogradniki si zamislili, da bi iz potomke, ki je gori pri Viničarije, naredili cepljenke in so skupaj z ljudmi iz Juršenski, pač to znajo delati, pripravili nove trsne cepljenke iz naše potomke in tako smo pred 3 leti posadili torej prvi občinski vinograd, oziroma 2 letoma prvi občinski vinograd. Pravi, da bo prva trgatev v občinskem vinogradu zagotovo vsem ostala v spominu in se vsem tudi zahvaljuje. Globok poklon vsem tem, ki so imeli idejo, ki so pomagali, ki danes tu delajo, skrbijo za vinograd in našim občankam in občanom, ki to cenijo. Hvala njim, hvala vsem in naj ta torta doživi 400 plus 400. Da bodo tudi potomci tistih, ki so jo zasadili, lahko še dolgo uživali in pridelali žlahtno modro frankinjo. V Mariboru se je pred dnevi odvila strateška konferenca elektrodistribucije z naslovom Prihodnost je električna. Rdeča nit letošnjih razprav je bila razvoj in dejavnost elektrodistribucijskih podjetij v prihodnosti s poudarkom na rešitvah, ki bodo omogočile zeleno transformacijo. Več pa v prispevku. Predstavniki 5 slovenskih distribucijskih podjetij so združili moči in organizirali strateško konferenco elektrodistribucije Slovenije. Tokrat že 6. Konferenca je nosila naslov Prihodnost je električna. Rdeča nit letošnjih razprav je šla v smeri transformacije elektrodistribucijskih podjetij v luči zahtev evropskih direktiv 2030 plus, ki se nanašajo na uporabo obnovljivih virov energije in pa zmanjševanje uporabe fosilnih goriv pri proizvodnji električne energije. Naredili so tudi analizo, kaj je bilo v zadnjih letih storjenega in pogledali, kaj se da v prihodnosti spremeniti. Pred nami so veliki izzivi, opredelitev za podnebno neutralnost pomeni tudi veliko angažiranosti povezano z omrežjem, ker toplotne črpalke, sončne elektrarne, električna vozila, indukcijske plošče, telekomunikacijske naprave, vse to bo priključeno na omrežje, na distribucijsko omrežje, zato je od njegove jakosti, naprednosti in robustnosti odvisno sposobnost posamezne države za prehod v nizkooglično družbo. In distribucija danes predstavlja angažma na tem področju, pokazano je bilo, kaj je bilo narejenega in seveda kakšni so izzivi, med drugim tudi seveda poglavitni izziv, ne, to je, kako zagotoviti ustrezna sredstva, zato da bi ta energetska preobrazba bila izvedljiva. Potrebe uporabnikov precej naraščajo, zato so bili v zadnjih letih potrebni veliki tehnološki premiki. Povečala se tudi naprednost omrežja, v smislu, da smo recimo pred leta 2015 imeli 38% uporabnikov, ki so bili vključeni v napredni sistem merjenja, zdaj jih imamo 84%. To je skoraj za polovico slovenskih uporabnikov smo v tem času zagotovili možnost vključitve v napredni sistem merjenja. Hkrati smo pa tudi intenzivno povečevali jakost omrežja, gradimo nove transformatorske postaje, obnavljamo razdelilne transformatorske postaje, povečujemo preseke omrežja. Zanimalo nas je, kakšni so trendi na področju razvoja elektrodistribucije. Gredo v 2 smeri. Eno je izgradnja robustnega distribucijskega omrežja, ki bo sposobno prenesti porabljeno električno energijo pod distribucijskim omrežjem. Drug trend pa je avtomatizacija in digitalizacija v EDP, predvsem v luči
prenosa in pa obdelave podatkov. Električna energija je dobrina in veliko ljudi se danes tega ne zaveda. Ob tem kupec apelira. Bomo rabili vse več tudi v prihodnosti in da se pri tem zavedamo, da je potrebno tudi na tem področju varčevati. In kaj bi morali spremeniti uporabniki sami? Ena od zelo pomembnih storitev je prilagajanje proizvodnje in odjema. Sodobni tarifni sistemi bodo uporabnike spodbujali k temu, da bi svoj odjem prilagali, zato da bi imeli nižje stroške. Bojler, ki ga imate doma, ne, za ogrevanje vode in tak naprej, tudi ni pametno vklopiti čez dan, ko je sicer odjem zelo velik, ampak takrat, kadar je recimo to z vidika sistema najboljše. V zadnjih 6 letih so sicer v Sloveniji skupaj za investicije porabili kar 726 milijonov evrov. V Malečniku v enoti Čebelica so tradicionalno obrali potomko stare trte, ki raste pred vrtcem. Otroci so se na dogodek skrbno pripravljali, no kako je bilo pa v prispevku. Čas trgatev je lahko čaroben tudi za najmlajše. Zato so poskrbeli v vrtcu Pobrežje enota Čebelice, kjer so opravili pravcato trgatev. Gre za potomko stare trte. Grozje tradicionalno berejo v času tedna otroka. Poseben teden za nas, ki mu namenimo še posebne priložnosti in vsebine, ki se odvijajo. Grozdje vsako leto namenimo našemu sladkanju, vsako leto iz njega nekaj izdelamo. Ta dan so otroci z navdušenjem čakali in se nanj pripravljali. Na trgatev se mi pripravljamo kar nekaj časa, vedno odidemo tudi na bližnje hribe, kjer imamo veliko vinske trte. Otroci tudi izhajajo iz tega okolja, tako da o vinogradih in trgatvi vedo že zelo veliko. Vsako leto se tega seveda neizmerno veselijo, ker je to en poseben praznik, praznik jeseni in smo vsi ob tem navdušeni. Krasno. Lani so pripravili marmelado, kaj bodo storili letos, sta nam zaupali Tija in Brina. Še šli ven pa nabirati grozdje. In kak ste se imeli? V redu. Kaj boste pa sedaj s tem grozdjem počeli? Kompot skuhale. Kompot skuhale. Pa sta že kdaj pobirale grozdje? Jaz sem ga doma, sem probala, kako je za jest. In kako vama je všeč? V redu. Pa ti imaš rada grozdje? Skrbno so brali vsak grozd, pri tem pa ni manjkalo smeha, niti prepevanja. Če bi rad vse igral, ti bom svoje igrače dal. Tu si ti, tu sem jaz, prinaj te ne skrbi. Če bi rad vse igral, ti bom svoje igrače dal. Če le en bombon imam, le z veseljem ti ga dam. In tako bodo z veseljem podarili tudi grozdje. Vedno pa podarimo del grozda našim prijateljem v druge enote našega vrtca Pobrežje in jim ob tednu otroka želimo vse lepo. Županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek je sprejemom počastila Branka Laha, ki je večji del svojega življenja namenil gasilstvo ter zaščiti in reševanju. Prejel je številna gasilska priznanja, med drugim kipec gasilstva, kar je drugo največje gasilsko priznanje v državi. V mestni hiši na Ptuju se je odvil sprejem Branka Laha, srčnega gasilca, ki se s tem ukvarja vse od leta 1970. Ena oseba, ki se je bilo potrebno pokloniti. Mi moramo vedeti, da je takih oseb vedno manj in da moramo narediti vse, da se jim primerno zahvalimo za vse, kar vlagajo v to skupnost. Številnim priznanjem, ki jih je v preteklosti prejel, je dodal novo. Bil pečat z svetega Jurija, na kratko povedano, gre za eno pomembno priznanje, ampak skromno zahvalo za konec konca za vse, kar je v teh letih naredil. Je res velik človek, izjemen človek, požrtvovalen, potem nesebičen, pustil je za seboj ogromno, ogromno zapuščino. Večji del svojega življenja je namenil gasilstvu ter zaščiti in reševanju. Letos je potekla 51 let mojega gasilstva. In 51 let vodenja gasilca. Začel sem z vodjo mladine v našem društvu.
podpovednikom, poveljnikom, predsednikom in to ste tako slišali. In zdaj skoraj 27 let sem vodil občinsko poveljstvo mesta občine Ptuj. Zanimalo nas je, kaj bi v svoji karieri izpostavil. Razno tekmovanja, razno izobraževanja. Izpostavil pa bi letovanja naših pionirov. Bil sem mentor trikrat na Debelem rtiču z našimi pioniri. In pa seveda tudi tekmovanje moje desetine, kjer sem sodeloval kot član, smo bili drugi na državnem prvenstvu, naše punce sem bil mentor pa prvi na državnem prvenstvu. Ogromno dogodkov je. Največje veselje pa mu daje to, da je vzgojil ogromno mladega kadra. To dan danes je zelo težko, vidimo situacijo, kakšna je. Otroci se odločijo za druge stvari, tretje, četrto, pa še pa starši malo pomaga. In imamo in rahle male problemčke z mladimi gasilci in z mladino. Mestna občina Ptuj veliko sredstev nameni v Ptujska gasilska društva. Ja, oprema v bistvu ne gre za neki prestiž, gre pa za to, da mi občane in občanke mirno spimo, zato ker vemo, da smo varni, zato ker ne glede na to, kdaj, ob kaki uri, kakšno vreme je zunaj, ko zazvoni ta pozivnik, se gasilec stane in gre. Torej, gasilska organizacija je ena pomembnejših prostovoljnih organizacij Slovenije. Ne govorimo tu samo zgolj o tistem enem segmentu gasilstva kot takega, govorimo o celotnem družbenem življenju, katerega del so, kateremu doprinašajo, tako da to, da mi opremljamo gasilce, je čisto ena taka potreba, ki je praktično osnovna. Gasilci morajo biti dobro opremljeni, zato da so zavarovani, ko gredo na najrazličnejše intervencije. Branka smo vprašali, kaj je njegov moto. Gasilec se še moraš malo naroditi. Te si pravi gasilec, te še pa dodaš srce in voljo in to je to. Ena vidnejših nagrad, ki jo je v času delovanja prejel, pa je kipec gasilca. Gre za drugo največje gasilsko priznanje državi. Toliko za nocoj v oddaji Občinski informator. Poglejmo pa še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Člani društva Sveti špricer prirejajo že 8. tradicionalni špricerfest, ki bo tokrat na Pohorski tržnici pred botaničnim vrtom v Pivoli in sicer to soboto 9. oktobra od 13. dalje. Sicer pa nas spremljajte tudi na spletnih portalih lokales.si in mbreport.si. Želim vam lep konec tedna in nasvidenje.